drage mame, žene, dekleta in babice v oddaji, ki je namenjena samo vam. Seveda pa ji lahko prisluhnejo tudi moška ušesa, saj kdor več vidi in sliši, tudi več ve. Vsi pa vemo, da našim materam ne moremo nikdar vrniti vsega, kar so nam one storile. Zato jim iz srca nocoj skupaj z mojimi prijatelji kličemo: Mati, hvala! Naj bo nocoj vsaka beseda pesem, vsaka pesem, ki pa sem jo napisal prav za vas, drage mame, pa naj bo najiskrenejša zahvala in spodbuda za dneve, ki so pred nami. Zakaj je svojo mamico najrajšo vseh imam? Zakaj imena lepšega na zemlji ne poznam? Neskončno dobri sveti Bog mi zopet je dal, saj ga nisi zna in nekaj zabe res je prav. Ljubezen gleda nad medolje, kako sočni žar, pride sodnika nebo in sprememb in ne prevar. Za svojo dobro mamico prosila bo Boga, naj blagoslavljajo vsak dan in zdravja, sreče da. Mama, daj mi sladkorček, napravi mi kakav, zašepetaj mi na uho, da me imaš rada. Jaz se bojim. Mama, skleniva roke in se umiriva. Potopiva se v večerno molitev. Jaz se bojim. Mama, zemlja se zavija v temo. Moliva tesno objeti, moliva za očeta, da se mu kaj ne zgodi. Jaz se bojim. Mama, veš, noč ima črne oči in naju je strah. Bye.
sedela je ob krušni peči. Čeprav je spomladansko sonce že kazalo svojo moč, je še vedno kurila. Najraje sedi na klopi zraven peči. Rada ima njeno toploto. Le sem pa tja se peč nikakor noče segreti, kot da bi ji bil všeč hlad velike izbe. A mati jo ima kljub temu rada. Zamolklo tišino je motilo le skoraj neslišno žvenketanje pletilnih igel. Navita volna na prstih leve roke se nežno odvija, kot da ne bi čutila hrapavosti rok. Njen obraz je še vedno veder, kljub vsem gubam, ki se čudovito prepletajo, kot da hočejo tekmovati, katera je večja, katera globja. Neredki, že nekoliko sivi lasje nemo pričajo skupaj z gubami, koliko križev je do danes prenosila. Skupaj prav skrivnostno delujejo na njeno celostno podobo. In prav to podobo imam nad vse rad. Podobo sedeče matere ob peči. Podobo matere sklonjene nad sveže zorano njivo, ko z motiko z vso močjo tolče po trdih grudah zemlje, da bi jo čim bolje zrahljala. Podobo matere, ki poleti skrbno grabi seno. Podobo matere, ko v jeseni pospravlja pridelke. Mati, kako čudovita beseda. Dobro veš, da sem tvoj otrok. Nikoli mi nisi dala niti najmanjšega povoda za dvom, da ni tako. Ti nisi nikoli dvomila o tem, da jaz ne bi bil tvoj sin. In kje sem jaz? Sedim za pisalno mizo in pišem. Besedo za besedo, noto za noto in za njimi se skriva ljubezen. Včasih je tako težko pokazati, še teže povedati. Nekoliko lažje je napisati z besedo ali melodijo, da imaš nekoga rad. Ne glede na to, kje si ti in kje sem jaz, je med nama čudovita povezava. Obstaja čudovit odnos, ki ga prav nihče ne more uničiti. Z menoj je tvoja podoba, tvoji gibi, tvoja duhovna navzočnost. Nikoli ne bom pustil, da bi vse to izginilo iz moje zavesti. Ob vseh preizkušnjah se spomnim nate, na tvoje večno hrapave roke, ki znajo kljub temu nežno pobožati. Najbolj vesel sem tvoje molitve. Prav vidim te, kako mi vedno naročaš, naj ne opustim nedeljske maše in naj se zvečer, ko grem k počitku, vsaj pokrižam in zahvalim za preživeti dan. Misel na to, da prosiš molitvi tudi zame, me pomirja. Hrani me z energijo, ki se je mogoče niti ne zavedam. Mogoče bom prepozno spoznal, odkot toliko besedil, toliko not in melodij, ki so ti všeč. In kako ti vse to vračam? Ne vem. To veš edino ti. Poznam te. Nikoli mi ne boš povedala za vsa razočaranja, ki sem ti jih v brezglavi vihravosti mladosti naklonil. Oprosti mi z Jezusovimi besedami, odpusti jim, saj ne vedo, kaj delajo. Vse, kar ti lahko ta trenutek rečem, je hvala. Hvala za tvojo ljubezen, hvala za dobroto in vso pomoč. Kjerkoli si ta hip, sem v mislih s teboj. Z menoj je tvoj obraz, tvoje roke, tvoja podoba, podoba, ki je enkratna, tako edinstvena in neponovljiva. Mati, hvala.
Sestrica, boš tudi ti nekoč mamica? Boš tudi ti nekoč skrbela za otroke, kot najina mamica skrbi za naju? Veš, rad bi bil mamica, pa me vsemogočni Bog namenil za očka. Sicer pa, on že ve, kaj je prav. Bom pa mamici pomagal vzgajati otroke. Dobar dan želim. Lepo. O, pisala nam je babica. Takole piše. Ste živi? Lani ste mi privlekli neko škatlo in trakove z muziko, pa kekse, pijačo, pa copate in rože. Toda jaz ne mislim odpreti trgovine. Moj Bog, saj ničesar ne rabim. Saj mi ne zebe in od kosila mi polovica ostane. Prosim vas le za 1 uro časa. Saj vas vse leto ni. Iz tega vidim, da vam je čas v resnici zlato. Dajte mi ga malo, prosim, samo drobec. Naj bo to darilo za moj 86. rojstni dan. God pa sem tako že januarja imela. Samo to vas prosim, če sem še vaša babica. Pa pripis? Ker se je podražil bencin, vam še nekaj prilagam za na pot. In še to, kje me dobite. Sem na kliniki in ležim v sobi 117, ter težko vas pričakujem. Prave mame so čisto navadne mame. Nikoli niso same, Bog je vedno z njimi. So ena najlepših posebnosti tega sveta. Prave mame imajo rade svoje otroke. Uboge pa so tiste, ki jih nimajo rade. Otroci morajo dihati ljubezen. Prave mame sebi odpuščajo. Ker so ponižne, so zaradi premagane zmote tudi močnejše. Prave mame odpuščajo tudi otrokom. Zakaj okusile so, kako Bog njim odpušča. Prave mame so potrpežljive. Raste se počasi in tudi uči se počasi. Treba pa se je seveda učiti in navajati na red.
Nepotrpežljive mame pa trpijo in ker prehitevajo, pridejo zadnje na cilj, skupaj z otroci. Prave mame so svobodne in niso vezane. Bogu so hvaležne za svoje življenje. Prave mame mislijo in govorijo otrokom lepo o njihovem očetu, saj vemo, da ni nihče popoln, nihče idealen. Ljudje na zemlji smo različni, v trenutkih pa znamo misliti isto. Prave mame molijo, k Bogu prihajajo same ali z Marijo, s prošnjo in odpuščanjem za vse, ki živijo z njimi. Le tiste mame, ki Boga ne poznajo, mu nikoli ne sedejo v naročje. In kdo bo molil zanje, za velike mame? Življenjski krogi se sklapljajo. Iz otrok nastajajo nove mame. Dobre, manj dobre, pa vseeno mame. Ene in edine. In neka mamica je dejala: prav te dni se mi nekaj sveti, da je res razlika med potrebo po možu in otrocih ter ljubeznijo do njih. Ob velikih obveznostih se tolažim, da veliko naredi tisti, ki veliko dela. Jaz pa se z otrokoma igram in pogovarjam, kdo vse od naših prijateljev ima majhne otroke. In srečni smo.
koncu zmanjkuje besed, zmanjkuje melodij. Vse dobro ob prazniku, naj bo srečno, veselo in zadovoljno skozi vse leto. To vam želim, drage mame, žene, babice in dekleta, enako pa seveda tudi tistim, ki vam omogočajo, da ste matere. Pa z Bogom. Kjer nam mama kruhe pekla, ja se radi vračamo. Kjer je naša zibel tekla, ja ji voščit hodimo. Sprejmi naših src darila, za ljubezen in skrbi. In za vse, kar si storila, dobri Bog naj vrne ti. Mama kruhe pekla, ja se radi vračamo. Kjer je naša zibel tekla, ja ji voščit hodimo. Sprejmi naših src darila, za ljubezen in skrbi. In za vse, kar si storila, dobri Bog naj vrne ti. Mi srčno ti obljubimo, da zvisti ti ostanemo, saj zlati nauki tvoji so smer za naše dni. Pa zdrava nam ostani še, saj srečni smo s teboj. V zavidju tvojem varni smo, je z nami tvoj blagoslov. V zavidju tvojem varni smo, je z nami tvoj blagoslov. V zavidju tvojem varni